Veliko čast in veselje nama je, da bo zaigrala en komad od najnega kolega, prijatelja. Oba sva že pri njemu vedrila v studiju. Ne? Zdaj bomo eno komad spela, na ful lep zanka. Domen, tale za te. Je Domen. Vsaka stvar se obrača, podišil sem preden sonce vrača. Zgodba nikdar končana, več srca ne para stara rana. Srpe, kjer je ko se bežno srečava. Yeah.